Pozdravljeni, moje ime je Gregor in v tokratnem videu se sprašujem, ali se bo Slovenija mogoče le uspela uvrstiti v veliki finale Evrovizije 2021. Namreč vzel sem si nekaj časa in preposlušal vse pesmi iz prvega polfinala in na osnovi pesmi in pa držav, ki skupaj tekmujejo, skupaj z nami seveda, sem potem naredil v bistvu nek seznam top 10 pesmi, ki se bodo potencialno uvrstile v finalni večer Evrovizije. To je zdaj v bistvu samo malo po mojem okusu, malo po nekih domnevah in po sosedskih odnosih, če veste, o čem govorim. In ja, torej zraven Slovenije v prvem polfinalu tekmuje še 16 drugih držav in te so Avstralija, Irska, Belorusija, Litva, Severna Makedonija, Rusija, Švedska, Azerbejdžan, Belgija, Hrvaška, Ciper, Izrael, Malta, Norveška, Romunija in Ukrajina. In v glavnem, kot sem rekel, na osnovi, ki sem jo omenil prej, sem naredil svoj seznam. Zdaj pesmi v tem videu ne bom predvajal, saj veste, zaradi avtorskih pravic in podobnih pravnih in ostalih zadev. In kot je že znano iz tradicije Eurosonga, se v bistvu iz vsakega polfinalnega večera potem nekje 10 pesmi uvrsti v veliki finale. In kot sem omenil, sem po osnovah kriterija, torej po sosedskih odnosih, katere države tekmujejo skupaj in bojo imele podporo druge, in pa seveda po samih pesmih in izvajalcih, sem naredil, kot sem rekel, svoj seznam. In zdaj prvo bom rekel, da prvih 8 pesmi je šlo zlahka. 9. in 10. pa sem nekje v takih dvomih, mogoče bo kakšna druga država. Ampak če v neki celoti, po mojem mnenju in občutku, zaključim tale seznam, bi jaz na prvo mesto dal pesem od Izraela. Pesem je moderna, mi je všeč, tudi verjetno staging bo v redu in moram reči, da mi pesem res sede. Je nekaj takega, da bi mogoče občasno pustil na radio in ne bi preklopil, mogoče bi si kdaj doma pesem zavrtel. Potem, da vidimo, na drugo mesto sem dal Ukrajino. Zdaj pesem bi jaz dal mogoče celo po mojem okusu čisto nekje na 5. mesto, ampak glede na komentarje in všečke bi jo znal uvrstiti med prve top 3. Tako da sem jo dal potem v bistvu na drugo mesto. Na 3. mesto sem dal potem Malto, potem na 4. bi dal Ciper, potem na 5. bi dal Azerbejdžan, na 6. Irsko in potem na 7. Romunijo, potem pa mogoče Hrvaško na 8. in Slovenijo na 9. Zna se zgoditi, da potencialno bi se Ana tudi lahko uvrstila, po mojem mnenju, v finalni večer. Zdaj, na osnovi ostalih pesmi, ki sem jih slišal in jih nisem uvrstil na ta seznam, mislim, da Ana, glede na to, da bo vokalno super odpela pesem in kot sem rekel, da meni osebno pesmi nekaj manjka, sem pri ostalih pesmih isto zasledil, da mi je nekaj manjkalo, neki tisti občutek. In mislim, da mogoče ima tukaj potem Ana prednost, da je pesem vseeno toliko malenkost boljša od ostalih, ki jih nisem dal na top 10 iz prvega polfinala na tale moj osebni seznam. In na 10. mesto sem dal Norveško. Ugibal sem, ali bo Švedska ali Norveška in mislim, pač po mojem mnenju seveda, da Švedska letos celo mogoče nima takih šans, kot so jih imeli prejšnja leta. Ne vem, nekaj na pesmi mi spet manjka, nekaj dodatnega, da bi pesem mi bila všeč. In zato sem potem raje vseeno dal Norveško, ki se zna zgoditi, da se bo potem uvrstila v finalni večer. Ampak verjetno vsaj ena izmed teh dveh severnih držav bo končala v finalu. In teh mojih top 10 pesmi sem potem spodaj v opisu tega videa tudi polinkal, tako da lahko greste poslušati pesmi in pa seveda še druge iz tega prvega polfinala, saj so vse pesmi že zunaj in si ustvarite neko svoje mnenje. Me pa seveda zanima, katere države pa se bodo kaj po vašem mnenju uvrstile iz prvega polfinala v finalni večer Evrovizije. Ali mislite, da bo Slovenija med njimi ali ne? Svoje mnenje zapišite spodaj v komentarjih pod tem videom.
In kot vedno, če vam je bil video všeč, mu lahko daste tudi thumbs up, se naročite na moj kanal za še več vsebine in me lahko sledite tudi na Instagramu pod GregorV. Lepo se imejte, pazite nase, imejte se radi, uživajte in nasvidenje do naslednjič. Čau!